ogivas? Hej! A bi spala rada, a? Ano oživa na motočko. Mi se penemo po eni križanci. Ja. Da je, ne, a gremo na kavico jutranjo. Ja. Tak, ti bo to nazaj pokazala, ne. Med riževimi polji. Ja. Pogremo pa na eno, pogremo pa na eno plažo. Bedum Beach. Tako surfersko, po moje, ki mi je bivši sodelovski poročil, ki je surfer. Po moje, da mora biti taka sproščena ozračje, lepi lokalčki. Tak, ta prav surferski kraj, ki jih imamo mi radi, a ne? Ja. Ana, boš surfala? Ej. Tukaj pogledaj, ne? Ona zelo hiter zaspi na motorju, tako da moramo čim prej na kadico. Hello. Hello. Zdaj se pa pripravljajo, da bodo riž sadili in zdaj on po moje te jim pripravlja. Je pa tako lepo, kakšna dela, terasice. Riževih pol. Zelo lepo. To je še tak, ta prav Bali. Ja, to je še ta prav Bali. Spred 30-40 let. No, tako lepo pri nas jokamo. A ne? Vidite, vidite, da ni vse rožnato. Ja. No, zakaj pa jokaš? Zakaj jokaš, povej? Zato, ker je stric prinesel piškotke za kavici in sva mi dva pojedo vsakem piškoti in Jana rekla, ne, ti vse zato. Oči dva pojedo. Zdaj pa Ana joka, veš? So pa jedinčki. Kaj so jedinčki? Kaj imajo tata, da se je in koli jedinčki. Evo, še palačinke zate. Evo. Zdaj se je Ana odločila deliti. Ja. Zdaj je dobila palačinke. Zdaj je dobila slasne palačinke. A ne, Ana? Ja, je pa še sirup. A ne? Zdaj povej. A bodo dobre? Evo, smo že na plaži Kedungu Beach. Prej sem rekel Pedung, ni prav, sedaj ne mora imeti vse v glavi, se upravičujem. Evo, tukaj pa spet nekaj plačati. Aha, ok. Smo na Kedung Beach, Kedungu. Kaj je Kedungu, je Kedung. Nima pojma. V glavnem, prednost tega je, plaža je prazna. Po moje, ker ni ta pravih valov. Zunaj. Tako da bomo tukaj čist sami. Ana se bo lahko kopala, a ne? A se bomo kopali? Ej, kopala po slivenčko. Kopala. Zdajle smo prišli, tukaj moraš na vsaki plaži, ko prideš, parkirnino plačati. Pa smo se postavili pri tistem okenčku, pri domačinu. Pa je mami tukaj časa noter. Denarnico iskala. Denarnico iskala. Viri, kako pa je to naprej, zato ker je vroče. Za tistih 2000 rupijev. Tako da prednost otroka je včasih tudi, da ti ni treba kakšno stvar plačati. Sam to se redko naredi, ampak dobro. Ja, ampak je pa res, da domačini ful gledajo na otroka in... Ja, in to druge, kamar gre. Ja, druge. Drugače gledajo, ki pa gledajo z otrokom. Ja, sploh take države, take destinacije, ki so te, a ne. Ja. Evo, tako imajo pol tačke in vsak dan darujejo. In se je to ključno voziti po Baliju, to pol bohaš vsa ta, vse te palčke, ki se kadijo. Vemo mami. Ja. Mami pravi, da je fancy. A ja. Po vsakmu potovanju, a ne? Prva stvar, ki jo pač gledava, je hrana. Ja. Pa nam se vse vrti okoli hrane. Hiter postanemo lačni. In danes smo se ustavili. Čist na ključno smo se pelali mim. In nam je bilo že na zuni všeč. Restauracijo smo se ustavili in
Zdi se mi, da nismo da zgrešali. Ne, ful dobro. Jaz imam v bistvu dimljenega lososa v solati, ti imaš pa kaj že nekaj? Jaz imam pa, nimam. A ti meso imam? Ja, jaz imam pa eno govedno na eno solati, nimam pojma kaj to. Te ribice, ja. Tako se že pozabil. Dano dojič. Jo. Ja, boš malo solatke, pa imam pa še eno sledico naročil. Za ano, ne? Ja. Kako bi oči rad prišel do jagodnega smutija? Ana ga pije, ne, in je jagodni malo boljši, no, bolj mu je všeč. In potem oči vpraša Ano, Ano, bi veš, ananas pa prav Ano, ne, to je od Ane. A ne, ananas ni za očita. A ne? Ja, pošti jagodo. Pošti jagodo. Ananas, pošti ananas. Daj, no. Ja, sladke stvari.